Ali ste se kdaj vprašali, kakšen je pravi pomen poslanstva? Gre za več kot le poklic, saj vključuje nekaj izjemnega, nekaj, kar nam daje občutek smisla in nam pomaga ustvariti boljši svet. Danes vam bom razkrila, kako lahko odkrijete svoje poslanstvo in ga uresničite ter obenem pomagate drugim. Pripravite se na navdihujoče popotovanje v svet hipnoterapije. Pozdravljeni! Sem hipnoterapevtka Irena Kahne in danes bom z vami delila izjemno pomembno temo – poslanstvo in kako ga živeti v polnosti. Morda se sprašujete, kaj ima hipnoterapija pri tem? Pustite, da vam razložim. Biti v poslanstvu pomagati drugim je nekaj resnično izjemnega. Gre za to, da najdemo način, kako prispevati k boljšemu svetu. Bodi si s prostovoljnim delom ali s tem, da svoje poslanstvo spremenimo v poklic. Kot hipnoterapevtka se osredotočam na pomoč ljudem, ki se soočajo s težavami in izzivi v svojem življenju. Anksioznostjo, stresom, strahovi, nizko samopodobo. To so le nekateri izzivi, s katerimi se srečujejo moji klienti. In kaj me navdihuje pri vsem tem? Občutek izpopolnjenosti in namena. Ko vidim, kako se moji klienti premaknejo, kako premagujejo svoje izzive in dosežejo svoje cilje. Ko opazujem, kako nekdo spremeni svoj pogled na svet, premaga omejujoča prepričanja in zaživi bolj izpolnjujoče življenje. In to je res nek tak nepopisen dober občutek. Zato sem hvaležna, da imam priložnost početi to, kar počnem. Morda se sprašujete, kako najti svoje poslanstvo v življenju. In resnica je, da ni potrebno veliko dejanj. Majhni koraki, ki jih naredimo res vsak dan, lahko prinesejo velike spremembe. Morda se odločite biti prijazni do neznanca na ulici ali pa se vključite v prostovoljno delo. Vsak tak korak pomaga in prispeva k boljšemu svetu. In tu pride v igro hipnoterapija. Skozi hipnozo lahko poglobimo se v svoje misli in občutke ter raziskujemo, kaj nas resnično veseli in kaj si želimo početi v življenju. Hipnoterapija nam omogoča raziskovanje naših notranjih potencialov, odkrivanja talentov in zmožnosti, ki jih morda nismo poznali. Vsak od nas je res edinstven in ima nekaj dragocenega za ponuditi svetu. Pomembno je, da se zavedamo, kaj nas navdihuje in kaj nam daje tisti občutek pomena. Ko najdemo svoje poslanstvo, lahko začnemo delati na tem, da ga uresničimo in tako pomagamo drugim. Življenje v poslanstvu nam prinese občutek sreče in nam da občutek namena. Vsak dan lahko naredimo nekaj dobrega za druge in za sebe. Bodimo prijazni, sočutni, razumevajoči drug do drugega. S tem bomo res prispevali k boljšemu svetu za vse nas. Zato vas spodbujam, da se vprašate, kaj je tisto, kar vas navdihuje in kaj je tisto, kar bi radi počeli v življenju, da bi pomagali drugim. Naredite majhen korak naprej, da to uresničite. Začnite živeti v poslanstvu. Bodite tisti žarek svetlobe, ki ga ta svet potrebuje. Skupaj lahko ustvarimo čudovito prihodnost. Zato se pridružite meni in mnogim drugim, ki se zavzemamo za boljši svet. Pustimo svoj pečat in spreminjajmo življenja, eno po eno. Hvala, ker ste si vzeli trenutek in se mi pridružili na tem navdihujočem popotovanju. Ne pozabite, vsak dan lahko naredite razliko. Bodite del nečesa večjega. Bodite del spremembe.